Spoštovani obiskovalci, cenjene obiskovalke, dober večer in dobrodošli na osrednji slovesnosti občine Brežice ob slovenskem kulturnem prazniku ter podelitvi priznanj in odličij Zveze kulturnih društev Brežice za leto 2024. Poseben pozdrav namenjam gospodu Ivanu Molanu, županu občine Brežice, gospe magistrici Nataši Avšič-Bogovič, poslanki Državnega zbora, gospodu Jožetu Denžiču, predsedniku Zveze kulturnih društev Brežice, gospodu magistru Primožu Jesenku, nocojšnjemu slavnostnemu govorniku, ter prejemnikom priznanj in odličij. Kako bi začeli drugače kot Zdravljico, ki spremlja vse našemu narodu pomembne dogodke in ob kulturnem prazniku zazveni še posebno pomensko globino? Kako bi si želeli lepše himne, ki ne poveličuje pripadnikov enega naroda nad ostalimi, temveč opeva enakost, svobodo in bratstvo? In ne le to, Zdravljica se povzpne preko visoke politične kulture v idejo dobrega človeka kot edinega temelja boljše družbe in boljšega sveta. Prešeren je bil proti vsem poskusom, ki so slovensko vprašanje podrejali tujim državnim ali jezikovnim unitarističnim interesom. Tako je Zdravljica v slovenski zgodovini vsaj 3-krat odigrala izjemno pomembno vlogo. Leta 1848 pri uveljavljanju programa Zedinjene Slovenije, kot silovita idejna opora narodno-osvobodilnega boja zoper fašizem in nacizem in ob nastanku samostojne slovenske države, ko je postala državna himna. Zdravljica je napitnica prijateljem, izraža veselje nad življenjem, nazdravlja narodom, človekovi notranji prostosti in dobri volji, moči, radosti in lepoti. In morda ni naključje, da v vinorodnem okolju, kot je naše, poleg trd bogato obrodi tudi ljubiteljska kultura. Kultura ljudi povezuje, oblikuje, vzgaja, bogati. Nazdravimo ji, kot tudi nocojšnjim prejemnikom priznanj in odličij. K pozdravni besedi vabim župana brežiške občine, gospoda Ivana Molana. Spoštovani prejemniki priznanj in odličij, spoštovani slavnostni govornik, magister Primož Jesenko, spoštovana poslanka, magister Nataša Avšič-Bogovič, predsednik Zveze kulturnih društev Brežice, Jože Denžič, gospe in gospodje. Danes praznujemo praznik kulture, ki ima v naši lokalni skupnosti pomembno vlogo. Društva povezujejo in krepijo vezi ter skrbijo za utrip po vseh krajih naše občine. Kulturni dogodki so priložnost za srečanje in druženje ob ohranjanju naše identitete. Za številne naše občane, več kot 6% jih deluje na področju kulturnih dejavnosti, lahko rečem, da je ljubiteljska kultura način življenja. Občini smo ponosni na vse, ki ustvarjate na področju kulture in gradite življenje v naši skupnosti. Zveza kulturnih društev danes združuje 26 društev in z svojimi prireditvami bogati tudi turizem v občini, za katerega si želimo, da se razvija v smeri kulturnega turizma. Hvala Zvezi kulturnih društev Brežice za povezovanje društev in sodelovanje pri razvoju kulture v naši občini. Občina Brežice podpira kulturo na različne načine. Eden od teh je skrb za ohranjanje in obnovo kulturnih spomenikov. Za tiste, ki so v lasti občine, občina neposredno skrbi. Za spomenike, ki niso v lasti občine, pa pomagamo skrbeti za sredstvi javnega razpisa. Občina preko javnih razpisov sofinancira delovanje in programe društev ter Zveze kulturnih društev. Tako zagotavljamo sredstva za ljubiteljsko kulturo, programe redne dejavnosti društev in za druge programe na področju kulture.
Ti obsegajo nakup in obnovo opreme, inštrumentov, stroške, prostorov za vadbo, nakup uniform, pripravo in izdelavo strokovne literature, zgoščenk in vizualnih projektov raziskovalnega dela na področju kulture. Zagotavljamo tudi primerne prostore za izvajanje kulturnih dejavnosti. Obnavljamo in vzdržujemo večnamenske domove po krajevni skupnosti, kjer se odvijajo vaje in prireditve. Večje investicije na področju kulture v preteklih letih sta bila večfazna obnova gradu Brežica in obnova vodovodnega stolpa z ureditvijo paviljona. Pred preteklem letu smo začeli z največjo investicijo na področju kulture obnovo kulturnega doma v Brežica. Obnove dvorane, ki obsega prenovo elektroinštalacij za razsvetljavo in zvočenje ter izvedbo sistema zmogljive videoprojekcije, bo pomembna izboljšava kot novost izvedba prireditev tako za ustvarjalce kot za obiskovalce. Verjamem, da bomo na novo urejeni prostori in izboljšana tehnika dali nov zagon ustvarjalnosti na področju kulture. Na občini Brežice se bomo še naprej trudili v okviru svojih proračunskih možnosti in pristojnosti zagotavljati pogoje za kulturno ustvarjalnost, za dostop do kulturnih dobrin in ohranitev kulturne dediščine. Ob tej priložnosti izrekam posebno zahvalo Zvezo kulturnih društev, ki uspešno pomaga in povezuje, usklajuje delo društev. Seveda, poleg različnih društev v občini delujejo številni akterji, od javnih zavodov do posameznikov, ki z svojimi projekti pomembno prispevajo k sooblikovanju kulture naše skupnosti. Ob tej priložnosti izrekam tudi zahvalo Posavskemu muzeju Brežice, Knjižnici Brežice in območni izpostavi Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti Brežice, ki imajo pomembno vlogo pri ohranjanju in razvoju kulture v naši občini. S svojim delovanjem in povezovanjem na ravni občine, regije in širše skrbijo tudi za promocijo naših kulturnih dejavnosti in dediščine. Ljubiteljska kultura je tesno povezana z našo identiteto tako na ravni lokalne skupnosti kot naroda. Ustvarjalci na področju kulture ste tudi varuhi in skrbniki naše narodne identitete. Anton Trstenjak je o kulturi povedal takole: vsaka kultura mora biti zakoreninjena v prostoru oziroma v zemlji in času oziroma zgodovini. Kultura in narod sta ozko med seboj povezana. Narod, ki nima svoje kulture, še sploh ni narod, je kvečjemu pleme. Narodnost pomeni skupnost duhovne zavesti. Spoštovani, vsem prejemnikom priznanj in odločitev iskreno čestitam. Zahvaljujem se vam za opravljeno delo in vložen trud. Vsem vam, ki ustvarjate na področju kulture v naši občini in širše, se zahvaljujem za vaše delo in vam želim mnogo uspev tudi v prihodnosti. Vsem občankam in občanom ter vam, ustvarjalke in ustvarjalci na področju kulture, želim vse dobro ob 8. februarju, prazniku kulture. Hvala. Veliko jih je med vami, ki so nauka željni. Tiste kličemo v svojo družbo. Izpregledali bodo, ter bodo spoznali, da katekizem ni vse učenosti začetek in konec, da je čas porušiti plotove, ki so jih postavili človeku duhovni in posvetni jerobi. Ne bila bi težka ta vojska zoper neumnost. Duše so žejne, same bi šle k studencu. Ali neumnost ni le neumna, temveč je tudi bogata. Zato so jo sorodniki zaklenili v izbo in so ji rekli: nikar ne hodi na cesto, da ne zapraviš svoje neumrljive duše. Za pečjo ostani in stradaj, pa boš deležna večnega veselja. Uboga neumnost sedi za pečjo in strada, zvesti varuhi njeni pa veseljačijo ter se rede za njene svetle cekine, pravi Jerman v Cankarjevih Hlapcih. Prizadevanja za neodvisnost slovenskega naroda in jezika se ne odražajo le v literarni dejavnosti Prešerna in njegovih somišljenikov, temveč tudi v drugih kulturno-umetnostnih panogah, denimo v gledališki. Sredi 19. stoletja se je pri nas razmahnila ljubiteljska igralska dejavnost.
V čitalnicah se je budila in utrjevala narodna zavest. Prirejali so besede, ki so bile tudi družabne narave, saj so se igre, recitacije, pevske točke in podobno navadno končale z veselico. Tam so nedvomno imeli priložnost za kakšen kozarček v spremstvu revolucionarnih in obenem ljubeznivih napitnic. Nato je z ustanovitvijo dramatičnega društva v Ljubljani leta 1867 postavljen temelj za profesionalizacijo slovenskega gledališča. Za besedo prosim slavnostnega govornika nocojšnjega dogodka, teatrologa, urednika in gledališkega kritika ter našega rojaka, magistra Primoža Jesenka. Spoštovani izbrani, spoštovani gospod župan Ivan Molan, spoštovana poslanka Državnega zbora Nataša Avšič-Bogovič, cenjeni nocojšnji prejemniki priznanj in odličij. Viteška dvorana, najbolj reprezentančni prostor mogočne grajske stavbe na Brežcu iz 12. stoletja, katere baročno poslikavo je na prelomu 17. in 18. stoletja dal urediti grof Atems, v govorcu na predvečer kulturnega praznika sproža proste asociacije. Denimo na film Rosencrantz in Guildenstern sta mrtva iz leta 90, ki ga je angleški dramatik in režiser Tom Stoppard posnel natanko tukaj, v Viteški dvorani. Ta prosta parafraza Hamleta je našla svoje prizorišče v Brežicah. Da bi se ognil aktualistični vsebini govorov o Prešernovem dnevu, ki jih narekuje odnos države ali lokalne skupnosti do kulture umetnosti in njenih ustvarjalcev, bom raje vključil svoj zgodovinski, a osebni spomin, v katerem se boste nemara prepoznali tudi sami. Če pogledamo, katere so bile ključne točke kulturnega formiranja v Brežicah v 80. in prvi polovici 90. let. Spomini so razpršeni in luknjičavi. Prvi, ki so trdne, je branje knjig in nastopi. Bralno kulturo in temelj marsikoga od nas je v osnovni šoli položila pronicljivo kritična Darinka Filipčič, med urami slovenščine, pa nepogrešljiva Marjana Tomše v knjižnici osnovne šole. Nič manj dramski krožek pod vodstvom čuječne mentorice Vere Samohod. Pomnim redno obiskovanje razstav v Posavskem muzeju, ki predstavlja bogato dediščino posavskih gričev in ravnic. Dobro pomnim vilinsko blagost muzealke Ive Stiplovšek. Danes ni več med nami, a se zdi, kot bi bila. Situacija z brežiško kulturo je z njo šla le na bolje. Res je, da smo kasneje že najstniki iz svojega roba Slovenije, oddaljenega od Zagreba borih 30 km, opazovali referenčna kulturna dogajanja v prvi vrsti s pogledovanjem proti Ljubljani. Vendar je bližina Zagreba kot večja metropole vendarle pomenila določen kulturni vpliv. Obiskovali smo snemanje kviskoteke na produkcijsko-vrhunski hrvaški televiziji, jih je omogočil oče sošolca Dražena. Vodil je Oliver Mlakar. Tu so bile vsakeč tudi osebe A, B in C v igri detekcije. Dostop do glasbe je bil v tistem času manj samodejen. Do novosti v ameriških in angleških lestvic se je bilo treba prav dokopati. Zanesti pa se je bilo mogoče nekaj radni program. Še pred valom 202 je bil v začetku 90-ih poglavitno okno v svet glasbenih novitet zagrebški Radio 101. V Brežicah se je leta 83 sicer marsikdo opremil s prvo ploščo skupine Gastarbeiters, predhodnikov Demolition Group, z njihovo legendarno Radio Japanci za nas. Že
Že med njimi sta bila Goran Šalman in Nikola Sokolovič. In predvsem, brežiška blagovnica je v tistem času omogočala nakup LP plošč, malih plošč in kaset, vseh od Ellison Moje do Leibahovega Opus Dei. Torej, analogni preddigitalni časi med leti 85 in 93, ta analogni čas je bil poln vsega tega. Ko sem obiskoval osnovno šolo in gimnazijo v Brežicah, je bilo možnosti za raziskovanja in prehajanja men skratka opilo. In cela vrsta ustvarjalcev, ki izvirajo iz Brežic, to potrjuje. Med likovniki je iz brežiškega konca izšla Alenka Gerlovič. Že v osnovni šoli smo se navduševali nad ilustracijami Kamile Volčanšek v Pionirskem listu. Miroslav Kugler je bil cenjen portretist. Grafike, slike in linoreze Vlada Cedilnika najdemo v marsikaterem domu, tudi širše. Če pridemo poleg gledališča, igralec Rado Pavelec, Brežičan, je igral v Mariborskem teatru. Slavko Cerjak je pustil razločno sled v mestnem gledališču v Ljubljanskem. Skupaj smo pripravili satirični projekt Grenlandska noč. Grenlandija je danes ponovno stvar javne debate, a v povsem drugem kontekstu. Novembra 2004 je šlo za razprtije s Hrvati. Sledila je nova generacija s filmi Soseda, Saša Podgorška, poznaje Lilo Žame, tudi Nuša Direnda, pa Matej Filipčič, sicer arhitekt in scenograf, ki je po igranju v Ljubljanskem Gleju začel režirati lastne predstave in nato državne proslave. Svojo priložnost je našel tam in s tem pokazal na relativnost pojmov, kaj je center in kaj margina. Danes streže sodobnim muzealskim zahtevam v Posavskem muzeju Alenka Černelič-Krošl svojo ekipo. In naprej, tu je vrhunski imitator in pevec, izvorno dramski igralec Klemen Slakonja, ki ga ni mogoče spregledati. Prav tako satirik in voditelj Jure Godler. Slakonja se sicer bolj kot v ostalih ansambelskih kontekstih najde v samostojnem ustvarjanju in uspeva v medijski sferi brez vsakih dinastičnih povezav, kar v Sloveniji ni odmuh. Zelo podobno pa velja tudi za Saro Dirnbek, unikatno dramsko igralko, tudi naše gore List, ki izhaja iz Pišec, ki prav danes povezuje naš večer. Ni mogoče imenovati vseh, veliko jih je. Z gotovostjo pa je fundament za njihove dosežke na polju kulture in umetnosti zastavila brežiška hemisfera. Kaj je specifika ustvarjalcev, ki prestopijo meje, ki v nekem trenutku presežejo svoj poklic? Med gledališčniki, s katerimi sem se ukvarjal, so posebej zanimiva prav drzna prizadevanja dramaturgov, igralcev in režiserjev, ki so ustanavljali svoje odre in odpirali nove prostore, oblikovali nove odrske estetike. Denimo Balbina Baranović, Draga Ahadžić, Lojze Filipić, Herbert Grün, Bojan Štih, Vito Tafer, Damir Zlatar-Fraj, Marinka Štern, Alenka Pirjevec, Tomi Janežič, Barbara Novaković, če sežemo do današnjih dni. Vsi so uspeli v svojem času seči onkraj in premikati meje, idejne, estetske, organizacijske, v dobro vsega gledališkega in kulturnega prizorišča. Posamezniki tega kova svojo idejo so intrigantni, kar nikoli ni nenevarno. Človek kulturo živi ali pa je ne. Pričemer ne govorim o kulturi v pomenu umetnosti, ampak tudi o kulturi vsakdanjega življenja. Vzrok za praznik kulture, po katerem Slovenci med narodi izstopamo, je v resnici sila preprost. Kultura je znanje, ki se ga ni treba zapomniti. Teče spontano, kot pravi starogrški mislec Diogen. In v tem smislu, če pomislimo bolje, je od časov stare Grčije do danes
se je v času stare Grčije do danes spremenilo presneto malo. Hvala za pozornost. Ki postane mati. Novo življenje in umetniško ustvarjanje gresta z roko v roki in sta gonilni sili sveta, saj nas učlovečujeta. Nocojšnji glasbeni program bosta izvedli mezzosopranistka Nuška Drašček, ena najvidnejših slovenskih vokalistk in lanskoletna nagrajenka Prešernovega sklada, ter pianistka Irena Zajec. O silni materinski ljubezni poje Prešernova nezakonska mati.
Popusti posvetno rabo orglarček in gre v puščavo, tam prepevat Božjo slavo, svoje citre vzame s sabo. Pesmi svoje med 100 glasne v gozdu zliva ptičev kore, od prihoda zlate zore, dokler sonca luč ne ugasne. Al veselje v srcu utoni s časom v zapetje slavcev in vseh gozda prebivalcev, ker vsak svojo vedno goni. On ob drugi si pomladi zbere ptiče mladokljune, jim prebira svoje strune in jih raznih pesmi vadi. Kosa trdokljunsko dete od priljubga Avguština, velikoglavega Kalina nauči pet pesmi svete. Zmerom svojo goni slavček, zmerom od ljubezni bije srcu sladke melodije. Toži ga Bogu puščavček. Lej, Kalin, debeloglavec, trdokljunast kos je svoje pesmi pustil, lepše poje. Podočit ne da se slavec. Al Bog slavca ni posvaril, le posvaril je puščavca. Pusti peti mojega slavca, kakor sem mu grlo ustvaril. Pel je v sužnosti železni Jeremij žalost globoko, pesem svojo je visoko Salomon pel od ljubezni. Komur pevski duh sem vdihnil, z njim sem dal mu pesmi svoje, drugih ne, le te naj poje, dokler da bo v grobu utihnil. Pobožni orglarček gre v puščavo, kjer živi samo za Boga. Tam hoče tudi ptice pripraviti do tega, da bi pelele še v Božjo čast in slavo. Ker slavčka nikakor ne more odvaditi njegovega petja o ljubezni, se pritoži Bogu, vendar Bog posvari orglarčka. Vsaka ptica naj prepeva tako, kot ji je dano. Iz zgodbe je jasno viden zagovor svobodne, neposlušne in avtonomne poezije. Sam Bog se postavi na stran pesnikove prostosti, ki ne prenese nobenega ukazovanja in nasilja. Kultura je torej v raznovrstnosti kulturnikov in njihovih izrazov, v raznovrstnosti ustvarjanja in prostega dojemanja, o čem in kako naj bi ustvarjali. Prav je, da nagradimo tiste, ki so pri tem še posebej prizadevni. Zveza kulturnih društev Brežice vse od leta 1989 podeljuje priznanja posameznikom in skupinam za dolgoletno uspešno in odgovorno delo ter pomembne dosežke na področju ljubiteljske kulture v občini Brežice. K podelitvi vabim predsednika Zveze kulturnih društev Brežice, gospoda Jožeta Denčiča. Cenjeni nagrajenci, gostje, spoštovane gospe in gospodje. V pričakovanju praznika kulture se oziramo tudi po preteklem ustvarjanju v brežiški ljubiteljski kulturi. Vsako leto ugotavljamo, da jo kakovostno oblikujejo posamezniki in skupine v kulturnih društvih in kulturnih okoljih, kjer delujejo. Zveza kulturnih društev Brežice ob kulturnem prazniku podeljuje priznanja in odličja za neprecenljiv prispevek k ljubiteljskemu kulturnemu ustvarjanju. Priznanje je zahvala za najmanj 5-letno redno, uspešno in odgovorno delo. Odličje pa priznanje za posebne dosežke na različnih področjih ljubiteljskega kulturnega ustvarjanja. Prejemniki bronastega odličja morajo pomembno soustvarjati kulturni utrip vsaj 10 let, srebrnega vsaj 15 in zlatega odličja vsaj 20 let.
Častno priznanje je najvišje priznanje, ki se podeljuje za izjemne dosežke, ki so sad 35 ali večletnega dela na tem področju. Na podlagi javnega razpisa so lahko predloge za prejemnike priznanj in odličij za leto 2024 predlagali kulturna društva, posamezniki, Zveza kulturnih društev in ostala zainteresirana javnost. Prejeli smo 19 predlogov. Komisija za priznanje pri zvezi je o prejemnikih odločala na letošnji prvi izredni seji 14. januarja. V skladu s pravilnikom o podeljevanju je soglasno sklenila podeliti 5 priznanj, 2 bronasti, 2 srebrni in 3 zlata odličja. V čast nam je, da bomo podelili tudi častno priznanje. Vsem prejemnikom priznanj in odličij in častnega priznanja čestitam in jim želim še veliko lepih trenutkov pri ustvarjanju, uživanju in življenju z ljubiteljsko kulturo. Vsem vam pa želim prešeren kulturni dan, ki naj bo prežet s spoštovanjem kulture kot temelje naše identitete. Na oder bomo sedaj povabili nocojšnje nagrajence in prebrali kratke utemeljitve, ki so v celoti zapisane v programskih listih in na spletni strani Zveze kulturnih društev Brežice. Priznanje prejme Mitja Bizjak. Mitja Bizjak je član vaške scene KUD Slavček Velika Dolina. Sodeloval je pri številnih predstavah in prispeval k uspehu skupine, ki je dosegla regijsko raven na Linhartovih srečanjih. Bil je med pobudniki ustanovitve dramsko-gledališke sekcije Špil teater pri KUD Mokriške Vrane, ki tudi predseduje. Ves čas sodeluje tudi pri organizacijskih in tehničnih opravilih. Tilen Klaužer je član pihalnega orkestra kapele. Študira na Akademiji za glasbo v Ljubljani, hkrati pa se uspešno predstavlja na tekmovanjih doma in v tujini. V orkestru vse skozi izstopa z virtuoznim igranjem na eufoni. Vodi tudi dodatne vaje za trobila, sodeluje z drugimi orkestri in se aktivno se opravičujem, zavzema za medsebojno povezovanje. Priznanje prejme Stane Kuhar. Stane Kuhar je dolgoletni član KUD Slavček Velika Dolina, kjer se je pred 30 leti pridružil moškemu pevskemu zboru. Ob prihodu je bil že 3. generacija pevcev iz svoje družine. Vse od ustanovitve sekcije ljudskih pevcev Vaški fantje z Doln je tudi tam nepogrešljivi tenorist. Njegova pomembna vloga je tudi v dramski sekciji Vaška scena. Priznanje prejme Ivan Šeler. Ivan Šeler je starosta pišeške kulture. Soustanovil je dramsko sekcijo Smehni greh, kjer je doslej odigral skoraj 80 vlog. Like odigra prepričljivo in je priljubljen pri gledalcih, prispeval pa je tudi k uspehom skupine na Linhartovih srečanjih.
Kljub zavidljivim letom še vedno pomaga pri številnih organizacijskih nalogah v društvu. Priznanje prejme Matej Žerjav. Matej Žerjav je vsestranski kulturnik, ki je pred več kot 20 leti začel sodelovati v KUD Oton Župančič Artiče. Sprva kot harmonikar v skupini Trebeški Drotarji, kasneje v otroški in odrasli folklorni skupini kot plesalec, kjer občasno zaigra na harmoniko ali bariton. Prevzel je ključne vloge v številnih koreografijah, ki so skupino pripeljale do uspehov na državni ravni. Bronasto odličje prejme Blaž Pleteršnik. Blaž Pleteršnik je član tamburaškega orkestra KUD Oton Župančič Artiče in igra na brač, deluje pa tudi kot član upravnega odbora in je ključna podpora predsednici. Od leta 2020 upravlja funkcijo tajnika društva KUD Oton Župančič Artiče in je odgovoren za pripravo razpisov. Prav tako aktivno že drugi mandat deluje v upravnem odboru ZKD Brežice. Že od mladosti ohranja in razvija ljubiteljsko kulturo v Artičah in širše. Bronasto odličje prejme Jurij Žnideršič. Jurij Žnideršič je član kulturnega društva Mešani pevski zbor Viva Brežice in je izjemno predan tenorist. Pomembno prispeva k delovanju zbora na več področjih. Po poklicu je inženir elektrotehnike in s svojim znanjem in iznajdljivostjo se loti mnogih tehnično-logističnih izzivov v društvu. Pri delu podpira ženo Jelko, predsednico Vive. Svojo predanost izkazuje tudi društvo 1824, ki mu v zadnjih letih predseduje. Srebrno odličje prejme Nino Bogovič. Nino Bogovič je leta 2007 postal član moškega pevskega zbora Kapele kot baritonist, kasneje pa se je uveljavil kot drugi tenorist. Je vzoren in zagnan član društva, 5 let je bil njegov predsednik, nato pa je delo nadaljeval s predsedovanjem moškemu pevskemu zboru. V zgodovino kapelskega zbora bo zapisan kot predsednik, ki je zbor popeljal v novih 100 let in na prvo mednarodno tekmovanje. Aktivno sodeluje tudi v drugih sekcijah društva in je eden najbolj cenjenih članov društva. Srebrno odličje prejme Sara Levičar. Sara Levičar je izjemna plesalka, mentorica, učiteljica in koreografinja, ki je leta 2008 ustanovila plesno društvo Imani. Pri poučevanju mladih plesalcev se je sprva osredotočila na sodobni džez in sodobni ples, v zadnjih letih pa tudi na balet.
Njeni plesalci redno nastopajo na različnih dogodkih in se udeležujejo državnih plesnih tekmovanj, kjer prejemajo najvišja priznanja. Kot aktivna članica upravnega odbora prispeva k društvenemu razvoju, ki predstavlja enega izmed vrhov ljubiteljske plesne kulture v občini Brežice. Zlato odličje prejmejo Fantje Artiški. Fantje Artiški so skupina pevcev ljudskih pesmi ustanovljena leta 1995 v okviru Kud Oton Župančič Artiče. Njihovo delovanje sega v čas, ko so se pri kmečkih opravilih spontano prepevali ljudski napevi. Nastopali so po Sloveniji in v tujini, sodelovali na območnih, regijskih in državnih revijah ter predstavljali artiško ljudsko petje v različnih medijih. Mentor Miha Haler je skrbel za zapisovanje pesmi, ki so jih posneli v sodelovanju z Glasbeno-narodopisnim inštitutom. Aktivno so sodelovali pri gradnji in obnovi prosvetnega doma ter organizirali številne prireditve. Skupina je pomembno prispevala k ohranjanju ljudskega izročila ter sooblikovala kulturno podobo kraja. Zlato odličje prejme Ivan Kovačič. Ivan Kovačič se je kot 13-letnik pridružil gasilskemu pihalnemu orkestru Loče, kjer igra bariton. Z leti je postal pomemben kot inštrumentalist in v upravnem odboru društva, ki mu od leta 2016 predseduje. Pod njegovim vodstvom je orkester ohranil mesto v prvi težavnostni stopnji na državnem tekmovanju Zveze slovenskih godb. Organizirani so bili številni koncerti, nastopi in mednarodna srečanja, ob 100. obletnici orkestra pa so pripravili posebno praznovanje s prisotnostjo predsednika države. Predsedoval je tudi sekciji Fašenk pri turističnem društvu Dobova in je podpredsednik Združenja evropskih karnevalskih mest. Zlato odličje prejme Društvo likovnikov Brežice. Društvo likovnikov Brežice deluje od leta 1964. Njegovo vodilo je prispevanje k krepitvi likovne dejavnosti, ki ga uresničuje z izvajanjem izobraževalnih programov, likovno kolonijo in strokovno ekskurzijo ter povezovanjem med sorodnimi in drugimi društvi doma in v tujini. Delo društva poteka v dveh sekcijah, likovni z grafično skupino in kiparski. V več kot 60-letnem obdobju so razvili raznolike likovne smeri in prejeli številna priznanja. Društvo letno izvede več kot 20 skupinskih in individualnih razstav ter sodeluje v različnih projektih. Svojo dejavnostjo pomembno prispeva k prepoznavnosti mesta in občine Brežice predaja neminljivo kulturno zapuščino.
Častno priznanje prejmeta Elizabeta in Dragutin Križanič. Umetniški dvojec Elizabeta in Dragutin Križanič s svojim predanim delovanjem na področju ljubiteljske in profesionalne glasbene ustvarjalnosti že več kot 4 desetletja pomembno prispeva k oblikovanju bogatih in raznolikih glasbenih doživetij v občini Brežice in širše. Elizabeta Križanič je uspešno službeno kariero gradila na glasbenih šolah in navdušila množico mladih glasbenikov za nadaljne glasbeno šolanje. Večino prostega časa je posvetila delovanju v ljubiteljski kulturi. To delovanje je bilo prepleteno z delom soproga Dragutina, s katerim sta v 34 letih vodenja ustvarila uspešno zgodbo tamburaškega orkestra Kud Oton Župančič Artiče. Prav tako se je neizmerno predajala vodenju ženskega in mešanega pevskega zbora Kud Brežice, ki sta bila ustanovljena na pobudo zakoncev Križanič. Mešani pevski zbor sta vse do prenehanja delovanja leta 2024 vodila 38 let. Od leta 2019 prizadevno vodi vokalno skupino Žarek v domu upokojencev Brežice in je članica literarno-dramske sekcije Jagodni zbor Društva upokojencev Brežice. Elizabetino glasbeno delo in srčnost sta prepoznavna in spoštovana v domačem okolju in širše, zato je v duetu s soprogom priljubljena gostja na številnih kulturnih prireditvah. O njeni bogati življenjski in glasbeni poti je v romanizirani obliki nastalo knjižno delo Melodije vijolic avtorice Ivane Vatovec. Elizabeta Križanič je dobitnica več stanovskih nagrad, oktobrske nagrade občine Brežice, zlatega odličja ZKD Brežice in drugih. Dragutin Križanič je bil med letoma 1992 in 2012 ravnatelj glasbene šole Brežice in profesor kontrabasa in se je zavzemal za vključitev prezrtih ljudskih inštrumentov, kot so diatonična harmonika, citre in tamburica, v redni program osnovnih glasbenih šol. Leta 1983 je prevzel vodenje tamburaškega orkestra v Artičah in moškega pevskega zbora v Brežicah. Zaslužen je za preporod tamburaškega orkestra, ki je pod njegovim vodenjem na državnih tekmovanjih in na mednarodnem festivalu tamburaške glasbe v Osijeku nizal uspehe in prejel številna najžlahtnejša priznanja in nagrade. Večkrat je bil član organizacijskega odbora festivala, leta 2011 tudi član predsedstva Hrvaške tamburaške zveze v Osijeku. Za tamburaške sestave in pevske zbore je vse skozi ustvarjal novo glasbo in priredbe skladb. Leta 2021 je pri JSKD Brežice izšla notna zbirka njegovih avtorskih skladb in nekaj priredb ljudskih pesmi. Dragutin Križanič je za delo na področju glasbenega šolstva, ljubiteljske kulture in vzpostavljanja kulturnih vezi z drugimi mesti in državami prejel številna priznanja in nagrade.
Postal častni meščan mest Dobržani in Ludbreg, častni občan občine Brežice, leta 2019 pa je prejel visoko državno odlikovanje srebrna medalja za zasluge. Elizabeta in Dragutin Križanič sta na povabilo Posavskega muzeja Brežice v prestižni viteški dvorani nekaj let pripravljala koncerte z glasbo, ki nas napolnjuje z gorečnostjo in hrani. V spominih poslušalcev in ljubiteljev kulturne ustvarjalnosti njuno delo ostaja edinstveno in nepozabno. Iskrene čestitke vsem prejemnikom priznanj in odličij. V imenu prejemnikov se bo zahvalila prejemnica častnega priznanja, gospa Elizabeta Križanič. Spoštovane, spoštovani. Dobiti priznanje je vedno nekaj lepega in prijetnega. A dobiti priznanje za delovanje na področju amaterske kulture, to je nekaj posebnega. Ker si izbran med številnimi, si zelo počaščen in nekako tudi malo presenečen. Kaj ti delal si tisto, kar imaš rad, z veliko ljubezni in z željo, da bi se tisto, kar počneš, dotaknilo še koga drugega. Da bi se dotaknilo s tvojo besedo, z igranjem, petjem, sliko, plesom. In ko pomisliš na ta minuli čas, se zaveš, da ti do tega priznanja ne prideš sam. Vedno so tu okrog tebe in s teboj ljudje. Tvoji bližnji, tvoje pevke, pevci, tamburaši, tvoji soustvarjalci, poslušalci, kateri so znali tudi slišati to, kar si želel, in gledalci, kateri so tudi videli to, kar si želel prikazati. Tu so še ljudje naše Zveze kulturnih društev, naše izpostave Javnega sklada za ljubiteljsko kulturo, naše občine. Brez njih, njihove podpore, njihove spodbude, kadar smo to potrebovali, mi nocoj ne bi bili tukaj. Zato v imenu vseh letošnjih prejemnikov priznanj in odličij iskrena hvala vsem predlagateljem, komisiji pri Zvezi kulturnih društev, da smo danes bili tako prijetno izpostavljeni. Hvala tudi našemu muzeju. Vedno je v teh čudovitih prostorih našega gradu amaterska kultura bila dobrodošla. In hvala za to. In še hvala tistim, kateri dokumentirate in beležite te naše uspehe, naše dosežke, to našo ljubezen. Vsem mladim prejemnikom današnjim, kar veliko vas je in čudovito vas je videti. Prepričana sem, da bo to priznanje dalo nov zagon, da boste še veliko lepega ustvarili za vse nas, za naše lepše jutri.
Za naju, za nas vse, ki smo pa samo še v srcu mladi, pa ena sama želja, da bi čim dlje uživali v bogatstvu dragocenih spominov, spominov na mnoge, mnoge lepe dogodke in predvsem na ljudi. Na vse vas, ki ste nas vsa leta navdihovali in nas spremljali. In dovolite, da v imenu vseh nas nocoj izpostavljenih zaželim lep kulturni praznik z eno mislijo Zale Đurić, ki sva jo dobila na novoletni voščilnici. Vsakdo ima nekaj od tega, če ti siješ. Najlepša hvala. Ne razumem, kaj govorijo. Tudi ni treba. V sredici besed sem. Vsak človek govori po svoje. V vsakem glasu sem. Čutim, kdaj zadrhtijo glasilke, kdaj zatrepečejo veke, kdaj udari srce. To je malo. In je vse. Mrak nas ločuje in povezuje v skrivnostnem, nedoločljivem prostoru. Nekdo zastoče, nekdo se zasmeje, nekdo vzklikne, nekdo vzdihne. In vse to sem jaz. Besedoslužje. Neža Maurer. Spoštovani obiskovalci in obiskovalke, v nadaljevanju prireditve bomo prisluhnili izjemnima glasbenima gostjama, mezzosopranistki Nuški Drašček in pianistki Ireni Zajec. Uživali bomo ob poslušanju arij iz svetovno znanih in priljubljenih opernih del. Meni pa preostane slovo. Zahvaljujem se vam za obisk in vašo pozornost. Hvala, ker soustvarjate in bogatite našo razgibano kulturno krajino. Dame in gospodje, Nuška Drašček in Irena Zajec.